Kljub omejitvam so za najmlajše pripravili ustvarjalne in zabavne trenutke v družbi posavske dediščine. Večino dejavnosti so namreč povezali s sedanjimi razstavami in projekti. To so v bistvu črno bogatstvo z Krškega polja, ribe na naravovarstvenem območju in pa savske zgodbe. Tako da ustvarjamo in se spoznavamo dediščino na podlagi tega in pa na izrastave o kapelski godbi in pa o zraku. Večino delavnic in dogodivščin so pripravili v manjših skupinah na Grajskem dvorišču. V sredo so denimo spoznavali poklic in delo pilotam, včeraj pa so jih obiskali člani pihalnega orkestra kapele. Nam predstavili v bistvu vsa glasbila, nam tudi malo približali glasbo, zaigrali. Sami smo pa tudi njim predstavili svojo letošnjo himno. Najbolj mi je bilo všeč zdaj, ko so igrali na prečno flavto, ker mi je fejst všeč ta inštrument. Pa tudi mi je bilo fejst všeč, ko smo delali fosile v teh, pa smo se učili pujsko, tončku. Tem teden smo že delali pekli piškote, smo ustvarjali. Smo že tretjič tle, se zabavam, mi je kar všeč. Ker je bila tokrat nagrajska dogodivščina krajša, razmišljajo, da bi pred koncem počitnic pripravili še eno.